Kako lahko razširite svoj krog? Moje ime je Aleksander in to coaching vprašanje je vprašanje, s kom se družite, s kom preživite največ časa. In Jim Rohn je pred časom dejal, da postanemo povprečje petih ljudi, s katerimi se največ družimo. In če ste v krogu ljudi, s katerimi se največ časa družite, tisti, ki ste najbolj motivirani, najbolj uspešni, najbolj pametni, je čas, da razširite ta krog. Da v svoj krog povabite ljudi, sprejmete ljudi, ki vam bodo dali možnost, da se še naprej spreminjate in rastete. Izzovite se, stopite iz cone udobja. Včasih boste za ta nov razširjen krog potrebovali biti samo proaktivni, narediti nekaj korakov. Včasih bo potrebno za to nekaj konkretno narediti, investirati, dati en prispevek z vidika časa, energije, discipline. Vendar, ko boste razširili svoj krog ljudi, ko boste razširili energijo in vibracijo, s katero se obdajate, se bo vaš model sveta spremenil, se bo vaša vibracija spremenila in kar naenkrat boste dosegli več, kot ste sploh prej mislili, da lahko dosežete. In če je vaša omejitev življenja omejitev modela sveta, kar pomeni, da če imate danes omejitve, ki jih imate v življenju na področju financ, kariere, zdravja, odnosov, osebne rasti in tako dalje, je v resnici tukaj omejitev vašega modela sveta. Bi vam hotel povedati, da je omejitev vaše rasti, v resnici omejitev kroga, s katerimi se največ časa družite. Zato vas vabim, spodbujam, da razširite svoj krog ljudi. Da se odločite, da se boste družili, povezali in preživeli več časa z ljudmi, ki vas inspirirajo, ki vas navdihujejo, ki vam pomagajo, da rastete, da postanete še boljši. Hvala, ker ste, hvala, ker boste sedaj, upam, všečkali to sporočilo, to coaching vprašanje, da ga boste delili in mi s tem pomagali, da razširim krog ljudi, ki jih navdihujem, da boste kaj napisali v komentarje, kajti s tem mi pomagate pomagati večjemu številu ljudi. Če so vam ta coaching vprašanja koristna, če vam je bilo to coaching vprašanje koristno, prosim, delite, komentirajte, všečkajte, pomagajte mi. Skupaj naredimo ta svet še lepši. Hvala, ker ste in hvala, ker ste všečkali, delili oziroma komentirali. Se vidimo na naslednjem coaching vprašanju. Kliknite sedaj na like, tak.